No, ta vloga je nehvaležna, zaradi tega, ker se sam nikakor nimam za strokovnjaka za elito. Goraz mi že dvakrat citiral, je sploh ne vem, za tih tekstov. In še, kar je še hujše, jaz mislim, da celo smo v trenutku, ko je govorjenje o elitah neizogibno, ne glede na to, kaj se o tem mislimo kot sociološkem konceptu. Še huje, jaz sam mislim, da je treba ta koncept nekoliko rehabilitirati. Skratka, razen tega pa mislim, kontra temu, kako sem bil tretiran, da je treba celo sam pojem elit rehabilitirati. Skratka, mislim, da je pod določenim pogoji uporabno. Tako da, predvsem bi rekel, da ko gre za prizadevanje, da bi razumeli neke trenutne družbene boje sociološko, se pravi upoštevajo, z kakšne pozicije kdo govori, z kakšne pozicije kdo deluje, kakšni so v družbi učinki njegovega početja, se mi seveda termin elite sam na sebi ne more biti zadostni, ni ustrezni. Gre za razredne pozicije, glede tega sem še vedno pač pripričan, tako kot sem bil. Vendar pa to ne pomeni, da problematika elitik ne bi bila sociološko pertinentna ali pa da o tem ne more nič povedati. Recimo, relevantno je vprašanje zame, ali obstajajo elite kot socialna mreža, bodi si sorodnikov, prijateljev, sošolcev, sokrajanov, sodelavcev, potomcev nekega zaprtega družbenega kroga, pa tudi recimo najrazličnejših civilno-družbenih združb, pa ne bojo to farmazoni, geji ali sociologi. Skratka, če upoštevamo, da pač recimo takšne družbe nekomu pomagajo, da v spremenjenih družbenih razmerih imamo nedvomno opravka s kvalitativnim spremenjenim družbenih razmerih. Skratka, ti krogi, recimo elite, pod določenimi pogoji, lahko rečemo elite, nam pač lahko morda omogočajo, da se v spremenjenih družbenih razmerih elite znova pustnejo, čeprav opravljajo drugačne družbene funkcije kot prej, čeprav izražajo drugačne razredne pozicije, kot so jih recimo predniki, predhodniki v prejšnjih rodovih. Skratka, elita je lahko pomalno ustrezen koncept za opisovanje tistih skupnih potez, ki jih v takem položaju imajo vodilni, bi rekel, v neki modalnosti kulturnega kapitala, če tako rečem. In s tem pojmom modalnosti kapitala, kulturnega ali pa simbolnega, mislim, bi ločil recimo politični vpliv od ekonomske moči, strokovnega ugleda ali popularnosti. In pojem elite v smislu modalnosti kulturnega kapitala, ki se da uporabiti, je ustrezen toliko bolj, kolikor so te modalnosti konvertibilne ena v drugo. In mislim, da se prav to v poziciji da se to pravzaprav skozi ves čas tranzicije in tudi danes kaže. Prvič, pozicije so konvertibilne, politična moč vam lahko olajšuje zavzetje vodilne strokovne pozicije, popularnost vam olajšuje priti do politične moči, z denarjem si lahko kupite ostale modalnosti. In za razumevanje Slovenije danes je v tem smislu po mojem mislek elit nujno potreben. Bistveni razlog, spreminjajo se proporciji pomembnosti med temi modalnostmi samimi. Privatizacijski pospetniki imajo ekonomsko moč, s katero si kupujejo politični vpliv in popularnost, njihov ugled pa je na psu. Pripadniki političnega razreda se zavedajo minljivosti pozicije, ki jo trenutno imajo, in so toliko bolj podvrženi temu, da izigrajo na primer karto konverzije poslanskega sedeža za kaj, kar jim prinaša zasebno korist, če tudi tvegajo izgubo političnega vpliva in ugleda. Intelektualci v javnem sektorju izgubljamo ne samo ekonomski status, pač pa slabšanjem razmer za delo izgubljamo tudi pogoje za doseganje strokovnega ugleda. In kriza torej pomeni, da hkrati, ampak na različne načine, je tudi kriza nastajajočega vladajočega razreda v politično-ekonomskem smislu. Skratka, je to, ampak je tudi kriza elit širše v tem smislu, kot sem ga opredelil, kajti
kolikor je ogrožena recimo normalna reprodukcija zdravstva, šolstva, znanosti, umetnosti, ne, toliko seveda so elite same tudi pod vprašanjem. In zame bi izhodišče bilo, da pač teh razsežnosti ni dobro pomešati med sabo, predvsem, če hočemo razumeti zmešano ravnanje in obupno izgubljenost nas intelektualcev samih v prvi vrsti. In končal bi mogoče zdaj tole, da ne bom predolgo govoril, ker ima kolegi sigurno povedati marsikaj zanimivega, verjetno bolj točnega s tem, da bi rekel, da mislim, da se moramo pač intelektualci razumeti, da moramo sami sebe v tem trenutku razumeti kot del civilne družbe, če se hočemo odgovorno vesti, in da da se moramo na nek način seveda zavedati tega, da hočemo ali nočemo smo elita. In da nam to nalaga odgovornost in da pač, če se maskiramo v ljudstvo, se s tem svoje odgovornosti ne bomo rešili, kljub temu, da seveda mislim, da smo tudi in predvsem ljudstvo. Hvala. Torej, jaz bi pa mogoče samo uvodoma povedala, da sem pravnica, tako da se zahvaljujem organizatorju, da me je povabil, vam pa da me tolerirate. Jaz bi mogoče se navezala na tej točki, na to tvojo tezo, da je bila intelektualna elita, da je govorenje o eliti zdaj v bistvu izraz frustracije intelektualne elite, ker je bila odrinjena. Jaz mislim, da se je bodisi pomešala s politično elito ali pa se je sama sebe odrinila. Se pravi, ne zdi se mi tako zelo enostransko to, da nas je nekdo odrinil, ampak mislim tudi, da smo se sami odrinili. Mislim, da je na tej točki se treba vprašati, ali, če se zdaj prištevamo k tej intelektualni eliti, in mislim, da ima kolega Jože prav, da se smo dolžni prištevati. Vprašanje je zdaj, ali smo opravili svoje delo. Torej, sprašujem se na tej točki, kako je možno, da kljub vsem obstoječim in inštitutom, univerzam, produkciji znanja, publiciranju in sociologov, ekonomistov, ostalih družboslovcev enostavno nismo predvideli, niti nismo našli primernih odgovorov na temeljna vprašanja. Lahko imamo, tudi vprašanje je, ali imamo prave mehanizme vrednotenja našega znanja in morda tudi nagrajevanja in kako se formira ugled med nami. Rekla bi, da lahko imamo milijardo točk v Sitrisu, pa še zmeraj bomo imeli 400.000 ljudi, ki živi pod pragom revščine v Sloveniji in je socialno izključenih. Torej, na tej točki se res moramo vprašati, ali smo opravili svoje delo. Kolega Franček Drenovec je v svojem ponedeljkovem intervjuju opozoril na eno zelo zanimivo dejstvo, ki je tudi z nami povezano. In sicer pravi, posegi prejšnjih vlad, Svetlikovi in Šušteršičevi, so bili naravnani izrazito neoliberalno, samo v krčenje javnih izdatkov in izrazito v breme revnejših slojev. Oba omenjena ministra sta v bistvu iz naših vrst, eden od njih je celo rektor najpomembnejše slovenske univerze. Tako da v tem smislu je vprašanje, ali smo opravili svoje delo in ali smo v tem smislu tako zelo izven tistih, ki si prej govoril, bančne elite in srednji razred in tako naprej. Moj odgovor bi bil vprašanje, če smo opravili svoje delo. Bi pa rekla mogoče še to, da zdaj kot outsiderka sem pomislila, zakaj sprašuješ o tem, zakaj ravno zdaj govorimo o elitah, saj vendarle skozi govorimo o elitah.
Jaz pa sem brala, pravzaprav sem brala že iz 90-ih te dileme, ali ima Slovenija eno elito ali eno pa pol ali dve. Skratka, v bistvu se mi zdi, da vedno to pride v politiko. Zdaj pa mogoče še toliko bolj, ker je prvič se mi zdi vidna ta očitna razpoka. Do zdaj smo živeli, po mojem, v enem navidezni egalitarnosti in ta vidna razpoka se je zdaj zgodila in zato pač se mi zdi, da je zato prišlo do tega razmika ljudstvo, elite in da je morda tudi to razlog zakaj. Mogoče toliko za uvod. Hvala. Vprašanje, ki si ga zastavil kolega Uras in cenjena publika, se mi ne zdi zelo enostavno. Se pravi, zakaj se koncept elite pojavi v 90-ih in potem človek rabi kar nekaj distance, osebnih izkušenj in preživkovanj intelektualnih premislekov, da si lahko odgovori na en tak prepričljiv način, čemu se ta starodavna terminologija, ki pripada feudalnim časom, zbudi v poznem kapitalizmu, da ne rečem postkapitalizmu, z tako silovitostjo. Jaz mislim, da si domišljamo, da lahko posvojimo en izraz, ki je pravzaprav nastal drugje in se tudi temeljno uporablja drugje. Zakaj ga poskušamo posvojiti, ni čisto jasno. Bom pa povedal, rodil se je na aristokratskih dvorih, zato ker so si prizadevali spodnji sloji postali dvorjani, del elite. Potem pa se je to posplošilo v smislu želje po napredku, najprej na osebni ravni, to se je potem posplošilo v idejo o progresu. Se pravi, prid naprej. Lani sem gledal po televiziji zapor v Ameriki, kjer so polni zapori pretežno enoraslih zapornikov in je zapornik noter rekel, jaz moram v zaporu priti naprej. Se pravi, ta želja zna biti osebna tudi v getih obstoja, na margini obstoja, na spodnjih nivojih in svojih obstoja, v sredini obstoja, mogoče samo na vrhu težko obstoja, zato ker tam nimajo več kam pravzaprav naprej, lahko gre samo še na stran.